Z nami je dr. Poglajen. Dr. Vrtovec je žal službeno odsoten, tako da je dr. Poglajen bil tako velikodušen, da je vskočil namesto njega. Na začetku bi pa v bistvu ga sem en velik aplavz prosil za njega, ker smo ravno ugotovili, oziroma se tudi sam pohvalil, da je on ustanovitelj projekta Srce moja skrb, ki je predhodnik našega projekta, tako da če ne bi bilo njega, tudi nas danes ne bi bilo tukaj. Ja, bi bili. Zdaj pa kar prepuščam besedo. Ja, izvolite. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Najprej bi se zahvalil v svojem imenu in pa v imenu profesor Vrtovca za povabilo. Mi smo vedno zelo veseli, da lahko pomagamo študentom pri takole dobrih projektih. In zelo sem vesel, ne, da ta projekt, čeprav po drugim imenom, ne, da živi naprej in da se je zelo izboljšal glede na tist, kar smo, pač s čemer smo se mi ukvarjali. Doktor Šebeščen je zame že govoril o srčnem popuščanju. Ne. Srčno popuščanje je pač ena klinična entiteta, ki je v bistvu edina entiteta v kardiologiji, katere pogostnost porašča. Vse ostalo je sodobno zdravljenje nekako uspelo obvladati, medtem ko srčno popuščanje je ravno zaradi tega, ker so terapije akutni stan tako dobre, da bolniki preživijo to akutno obdobje, ki je imelo včasih zelo visoko smrtnost, pač postanejo kronični bolniki in razvijajo to srčno popuščanje. In danes je pač ta terapija medikamentozna sicer preživetje nekoliko izboljšala, vendar pa je umrljivost srčnega popuščanja primerljiva s tisto pri umrljivosti večine malignih obolenj. Se pravi, če imate vi diagnozo srčnega popuščanja, sicer se res, da diagnoze srčnega popuščanja med seboj zelo razlikujejo, ne? Ampak je prognoza petletna slaba. Ne? Na srečo je srčno popuščanje bolj bolezen starejše populacije, srečemo pa je tudi pri mlajših. Ne? In zdaj, poleg zdravil, pride upoštev še kar nekaj drugih načinov zdravljanja srčnega popuščanja. Ne? Eno so posebne oblike srčnih spodbojevalnikov, ki uskladijo krčenje levega prekata in zato napravijo krčenje bolj učinkovito, vendar zato niso vsi kandidati. Ne? Druga možnost je seveda, zlati standard je transplantacija srca, katere boste naslednje predavanje slišali kaj več, vendar je to rezervirano za bolnike, kjer smo izčrpali vse ostale možnosti zdravljanja. Ne? Mehanska cirkulatorna podpora je nekaj, kar je bilo do prednedavnega še rezerviran bolj za posamezne centre z izjemno veliko denarja in pa z zelo močno infrastrukturo, ne? Ampak zaradi posodobitve tehnologije je tudi ta mehanska cirkulatorna podpora, ki se usedi v srce, postala dostopna širše in jo imamo od leta 2009 tudi pri nas. Ena najnovejših oblik zdravljanja srčnega popuščanja pa je zdravljanje z matičnimi celicami. Najprej bi povedal, ne, da to ni zdravljanje, ki bi bilo zdaj že v smirnicah in bi bilo to uveljavljena oblika zdravljanja srčnega popuščanja, ampak je to še metoda, ki se še razvija, ki se še raziskuje, in vsi podatki, ki boste danes videli, so del naših ali pa tujih študij. Se pravi, še vedno namreč ni zadost podatkov, da bi to nekako umestili v to piramido zdravljenja srčnega popuščanja. Ne. Takole bo zgledalo našo predavanje. Malo se bomo pogovorili o samem mehanizmu delovanja matičnih celic, kako te celice pridobivamo, kako jih ustavimo v srce in pa kaj pravzaprav te celice delajo v srčni mišici. Mogoče bi se najboljš takole zmenili. Če vas vmes kaj zanima, roka gor ali pa tudi kar vprašajte, da ne boste pozabljene do konca. Še mi smo se na fakulteti, pa to ni tako dolg nazaj, ne, smo se učili na fakulteti, da je srce terminalno diferenciran organ, da so možgani terminalno diferenciran organ. Danes to ne velja več. Ker domneva se, da je po rojstvu, da se srčno-mišične celice ne delijo več in da v bistvu tako malo srce novorojenčka, a ne, postane tako veliko srce samo s hipertrofijo. To je v bistvu že samo posebno zveni zelo intuitivno in tudi v resnici ni. Namreč, tudi pri odraslih imate v kostnem mozgu, predvsem pa v vsakem tkivu posebej matične celice. Na histologiji ste se ali pa se še boste učili, da je nivoje teh potentnosti matične celice. Če ne, imate
omni multiplurije, ne, potentne in glede na to pač celica je sposobna regenerirati tkiva vseh treh ali pa znotraj enega kličnega lista. In vidite, da iz matične celice pravzaprav nastanejo lahko vsa tkiva v telesu. Eno posebno oziroma pomembno spoznanje, na katerem temelji vsa terapija z matičnimi celicami, ne samo pri srcu, ampak tudi pri drugih organih, je sposobnost transdiferenciacije. Kaj to pomeni? To pomeni, da če vzamete vi matično celico, recimo iz kostnega mozga, ki je sicer namenjena v kostnem mozgu, da bo obnavljala kri, a ne? In jo date v neko drugo citokinsko okolje, a ne? V recimo srčno mišico ali pa v jetra ali pa v trebušno slinavko, specifično citokinsko okolje v tem organu povzroči, da se ta celica diferencira v eno od struktur tega organa. To pa je lahko zunajcelični matriks, fibroblasti, žilne strukture, se pravi endotelne ali pa gladkomišične celice ali pa specifične celice tega organa. In to se imenuje transdiferenciacija. A ne? Kot vidite, če se pogovarjamo o regeneraciji srčne mišice, ne, kaj je pomembno? Pomembno je, da dobite vi iz matične celice, ki jo pač namenite, da boste uporabili, ne, ali kardiomiocit, ne, ali endotelne celice, ali pa gladkomišične celice, zato da se tvorijo žile, kar je zelo pomembno in se v zadnjem času vedno bolj uveljavlja kot glavni učinek terapije z matičnimi celicami, pa bomo o tem nekoliko kasneje govorili, je pa to, da te celice parakrino učinkujejo. Parakrine efekte poznate, ste že kaj slišali o tem pojavu na splošno. Ja, a ne? To pomeni, to je ponavadi izraz, ki se bolj uporablja v luči delovanja hormonov, a ne? Ampak gre pa za to. Če imate vi neko lokalno dogajanje in matična celica izloča neke faktorje, to so ponovati citokini, a ne? Ne hormoni, citokini, potem te vplivajo na to lokalno dogajanje lahko na različne načine, recimo lahko vnetje pospešijo ali pa ga zavirajo. No in matične celice v glavni delujejo tako, da vnetje zavirajo, ker če pogledate vi, glavni problem pri srčnem popuščanju je kaj? To bomo videli na kasnejšem slajdu, ampak vseeno. Če imate vi neko začetno nokso, ali je to infarkt, ali je to vnetje srčne mišice zaradi virusa ali pa zaradi bakterije, potem v srcu ostane neko vnetje, ki samega sebe poganja. In kadar imate vi neko kronično vnetje, v katerem koli organu, to povzroči razrast fibroze. Klasični, zelo vsem poznan primer je to ciroza jeter. Pri srcu se domneva v zadnjem času, da je to zelo podobno. Če imate vi nek kroničen proces, ki teče v srcu, vnetni proces, potem prije do razrasta fibroze in do vnetja, do potem do srčnega popuščanja in celice. Zelo se domneva, da je to v bistvu ključen mehanizm, da pravzaprav prekinejo to kronično vnetje in dajo v bistvu srcu, srčni mišici priložnost, da se potem popravi. No, mi v glavnem, z večina študij, čeprav matičnih celic v telesu je velika, ne, imate v bistvu matične celice iz maščevja, iz krvi in že v krvi, ne, v kostnem mozgu imate velik nivojev matičnih celic, imate CD34 matične celice hematopoetske, imate mezenhimske stromalne celice, celice se med seboj po svojih lastnostih zelo razlikujejo, konkretno pri obnovi srčne mišice je zelo pomembno, koliko tolerirajo hipoksemijo. Ne? Če vi to date v brazgotino, ki je po definiciji slabše užiljena, je potem celice, ki so občutljive na pomankanje kisika, tam propadajo in v bistvu nismo kaj dosti naredili. Medtem, ko če damo celice, ki so bolj odporne na to, potem je učinek bistveno višji. No, o tem smo se že pogovarjali. Ne? Ko vi želite neko tkivo obnoviti z matičnimi celicami, imate pravzaprav probleme na več nivojih. Najprej se morate odločiti, katere celice bi uporabljen, ali so te celice sploh sposobne transdiferenciacije v strukture v tem tkivu. Potem je naslednja stvar, da celice vi tja dostavite. O tem bomo malo kasneje govorili. Potem je naslednja stvar, da te celice tam obdržite. In ko imate te celice že enkrat tam, je pomembno, da se diferencirajo v ustrezne strukture. In tudi, ko se enkrat diferencirajo v ustrezne strukture, je pomembno, da se te strukture, ki na novo nastanejo, ustrezno, funkcionalno in strukturno integrirajo v okolno tkivo. Zakaj je to pomembno pri srcu? Zato, ker
Če date vi, če si predstavljate celico v neko brazgotino in tam nastane recimo srčna mišična celica, ki nima dotoka krvi, potem bo ta celica odmrla. Se pravi, je pomembno, da nastanejo endotelne celice iz teh matičnih celic, gladko mišične celice in pa seveda sveti gral tega je novi kardiomiociti. Kot vidite spet parakrin efekt je tukaj zelo pomemben zakaj. Zaradi tega, ker pri srčnem popuščanju to vnetje povzroči nekaj, če moramo rečemo remodeling levega prekata ali po slovensko preoblikovanje. To pomeni, vsak organ ima neko strukturo, zunaj celični matriks, ki nudi oporo celicam in zagotavlja ustrezno tridimenzionalno strukturo organa. Pri vnetju se ta matriks tudi spremeni. Recimo pri jetrni cirozi, zaradi tega jetrne celice niso več urejene v tiste latice, ki zagotavljajo ustrezno funkcijo organa, ampak je kar nekaj. Ne? In potem dobite vi za to nefunkcionalne hepatocite. Pri srcu je ravno tako pomembno, da je ta sincicij ustrezno postavljen v prostoru. In če imate vi vnetje, ki vam ta matriks skozi pregrajuje, potem dobite pač razširjen levprekat. In matične celice glih prek parakrinih efektov potem delujejo pozitivno proti preoblikovanju levega prekata, ne? Da se obnavljajo te žilne strukture, s tem se poveča prekrvavitev oslabljene srčne mišice. Zdaj, kar se pa tiče števila kardiomiocitov, se pa tukaj mnenja zelo krešajo. Na živalskih poskusih so sicer uspeli jasno dokazati, da zdravljenje z matičnimi celicami tvori nove kardiomiocite, se pravi, čist nove, a ne? Medtem, ko pri ljudeh tega ni bilo nikoli dokazano. In pri izboru matične celice je pomembno pa sledeče. Kardiomiocit vete, da je v bistvu funkcionalno, to je sincicija. Ne? In je pomembno, da nov kardiomiocit, ki nastane, da je strukturno integriran v kardiomiocit, pravi si midezmosomi in hemidezmosomi, to poznate še iz histologije, a ne? Pa iz biologije celice. Medtem, ko se mora tudi kardiomiocit se mora skrčiti takrat, ko je to treba, ne? Usklajeno z okoljenim miokardom. In je pomembno, da se zato tvorijo tudi v tem kardiomiocitu ustrezni presledkovni stike, ki ga funkcionalno povezujejo s sosednjimi kardiomiociti. Konkretno je to koneksin 43, vendar pa večina matičnih celic, ki so se uporabljale v živalskih poskusih, koneksino 43 ne tvori. Zaradi tega lahko vi dobite potem neke mlade kardiomiocite, ki se krčijo neusklajeno z okoljnimi okardami, lahko imate potem tukaj center za pomembne tudi življenje ogrožujoče motne ritma, kar v bistvu ne želite doseči to obliko zdravljenja. Medtem, ko pa CD34 matične celice, pa so, to smo pa jasno pokazali, da se te presledkovni stiki tvorijo in da se tako strukturno in funkcionalno celice integrirajo okoljni miokard. Ampak še enkrat, obnova srčne mišične celice je bila dokazana iz matičnih celic, samo pri živalih, pri ljudeh še ne. Bolj se domneva, da ta parakrin učinek porine nativne kardiomiocite iz genič faze v fazo celične delitve in da se že obstoječi kardiomiociti in pa v bistvu kardiospecifične matične celice, to so matične celice, ki so tako ali tako že v miokardu in obnavljajo miokard, aktivirajo in obnavljajo miokard. Se pravi, parakrin učinek pri ljudeh, pri matičnih celicah je tisti, ki je ključno. Tukaj vidite, da matične celice dejansko delujejo. Kaj tukaj gledamo? Tukaj vidite, to je živalska študija, ne, kjer so pač naredili infarkt in pogledali pod mikroskopom. Ne, tukaj je kontrola, vidite, takole bi mogel miokard zgledati. Tole je fibrotični miokard po infarktu, to modro, a ne je fibroza, vidite. To pa je miokard živalih, ki so bile zdravljene z matičnimi celicami. Kot vidite, je fibroze bistveno manj, pri skupini, ki je bila zdravljena z matičnimi celicami, in je ta, v bistvu, ta slika zelo podobna tej, a ne bistveno bolj kot tej. Kar je še pomembno, če vi celico date v srce, ne, ne bo delovala samo tam, ampak je ta parakrin učinek viden tudi na delih miokarda, ki so oddaljeni od te točke, kjer so celice bile inicirane, se pravi, je ta učinek difuzen. Tukaj vidite še enkrat isto, ne, kako bi bistveno manje brezgotine pri zdravljenju z matičnimi celicami. Zdaj, kako te celice mi zbiramo? Metod je sicer lahko več. Zdaj, ena metoda je, da zbodete v kostni mozek, aspirirate, kostni mozek date v laboratoriju, vam celice izolirajo, namnožijo, ali pa date kar neprečiščen kostni mozek, a ne? Vendar je teh celic, matičnih celic v kostnem mozgu v bistvu relativno malo in s tem vi dostavite v srce malo celic in veliko balasta.
Tako da kar pri nas delamo to tako, da stimuliramo kostni mozek z granulocite stimulirajočim faktorjem, v tem odmerku, in s tem pomaknemo matične CD34 matične celice iz kostnega mozga v kri. Potem pa naredimo citaferezo, ki izgleda takole, a ne, se kakor en aparatek, ki se, na katerega se priklopi bolnika in ta zbira potem te mononuklearne matične celice, ki se potem na to še prečistijo s pomočjo imunske selekcije in potem dobite populacijo, čisto populacijo CD34 pozitivnih matičnih celic. Te celice potem označimo tudi z radiofarmakom, tako da jih lahko sledimo, zakaj boste videli malo kasneje. Zdaj pa, kako te celice dostavimo? Ne? Načinov dostavljanja je bilo zelo veliko. Eni so to, kar enostavno ostavili kateter v levi prekat, špricnili celice v levi prekat in ugotavljali, da pride do izboljšanja. Verjetno število celic, ki je dostavljeno v tarčni del srca, minimalno, a ne, na ta način. Potem je, kirurgi to radi delajo tako, da epikardialno to šprico, ne, se pravi, ko imajo srce itak pri, recimo, bypassih, potem še epikardialno napikajo noter matične celice. Druga možnost, v bistvu taki se je do zdaj najbolj uporabljala, je intrakoronarno, ne, tako kot slikanje koronark, samo da namest kontrastnega sredstva ubrizgate v koronarno žilo suspenzijo matičnih celic. Tukaj je lahko en problem. Matične celice so mononuklearne celice, ki niso tako veliko, v bistvu, ki so večje, kot so eritrociti, ne? Predvsem pa niso tako prožne in lahko v bistvu se zlepijo in zamašijo žilo in vi lahko povzročite tudi infarkt. Tako da tukaj treba delati razrečene, bolj razrečene suspenzije, pa počasne injekcije treba delati. Dobra stran teme je to, da je zelo enostavno dostopna, ne? Koronarografija se izvaja v številnih centrih, slaba lastnost pa je, da v bistvu težko vi dozirate točno, kater del srca bo te celice šle in dejansko velik test celic tudi gre v bistvu v sistemski obtok. To boste videli na enem od naslednjih slajdov, kako to zgleda. Potem je pa še ena metoda, da se pa skozi endokart napika noter, takole, a ne. O tej metodi bomo pa nekoliko bolj obširno govorili malo kasneje, zaradi tega, ker je to zgleda, da metoda izbora v bližnji prihodnosti. Na to zgleda intrakoronarna aplikacija, vi date v koronarko mikrokateter, glede na to, nekjer ste scintigrafijo, ne tle, scintigrafija pokaže, katero je najbolj tarčno področje, to je področje, ne, ki še ni brazgotinasto, ampak ki je manj viabilno, in potem, glede na to, izberete žilo, ostate mikrokateter, po mikrokatetru pa špricnete suspenzijo celica. Ne. Vidite, da v naši študiji, ki smo delali približno recimo 100-120 milijonov celic, na ta način dostavljeno v tarčno koronarno arterijo, pričemer zaradi tega, ker so bile razrečene suspenzije in ker je bilo infuzija počasna, nekih pozitivnih troponinov, se pravi, ishemične poškodbe srčne mišice ni bilo. To, kar sveti somatične celice, vidite, to je vranca, to so jetra, ne? Ampak vidite ta perešček tule, tole. A vidite? No, to je pa stranska stena levega prekata. To je pa mesto, kjer so bile celice implantirane intrakoronarno. Se pravi, celice po implantaciji ostanejo v srcu, ne? In to je dokaz. Da smo pa, ampak s tem nismo zadovoljni. Ne? Zakaj? Zaradi tega, ker sam recimo 5-10% celic, ki jih damo, na ta način ostane v srcu. Večinoma jih gre pa v retikulendotelijski sistem, se pravi pljuča, jetra, vranca. In tale sistem nam omogoča, da smo bolj natančni. To je noga, XP sistem, ki deluje preko katetra, ki ima v bistvu, s katerim opravimo elektromehansko kartografijo levega prekata in na osnovi tega potem ugotovimo tarčno območje, to vam bom pokazal malo kasneje. A vidite, to je to. To se zdi mogoče zelo komplicirano, pa koristni. Če pogledamo tale stolpec, to je voltaža. Rdeče je brazgotina, vijolično je živ miokard. A ne? In pogledajte, vidite, tlele je brazgotina. A ne? To je pa živ miokard. Če pogledate pa LLS, to je pa linear local shortening kartisa, to je pa koliko se srce gible. A ne? In, a veste, s tem katetrom mi ga damo v prekat in drsimo po notranji površini prekata, naredimo približno 200 na 200 točkah, zmerimo, koliko so tele parametri in potem dobimo to sliko. Ne? In vidite, da spet rdeče se ne krč, vijolično se krč. In vidite, da se pa tale del, a ne, pa ne krči. In če zdaj vi prekrijete, zdaj
nima smisla delati celice tam, kjer je brazgotina. Ne? Nima tudi smisla delati celice tam, kjer je vijoličen, zaradi tega, ker tam se srce dobro krči. Smisel jih ima delati tam, kjer je tlele zeleno in tlele rdeče. In če vi tele dve mapi prekrijete, v bistvu ugotovite, da je nekje tole tarčno področje, kamor je treba dati matične celice. In jih potem lahko tudi date, a ne zamenjate kateter, na mesto tistega, kjer ima sam merilno konico, date tega, ki ima še uvlečljivo iglo noter, se naslonite, ugotovite, da ste točno na območju, a ne, na tem območju, ki ste si ga zadali, da je vaše tarčno območje, in potem našpricate po nič celih 3 ml suspenzije celic, ki je zelo skoncentrirana. A ne, a vidite, to je ena druga mapa, če pogledate, a ne, tule se ne krč, je pa živo, a ne, in tle lahko lepo, vidite, zelo kontrolirano vmes med temi rdečimi otočki lahko te celice napikamo, a ne. Tole je malo drugačna metoda sledenja, to je PET-CT in vidite, da ko napikamo, te celice zelo stanejo in bistveno bolj fokalna je retenca teh celic, kot pa pri interkoronarni, ne, ti se bilo difuzno, cela stena žarela. Tukaj pa je zelo fokalna, pa kot smo prej pokazali, ne, se te celice tako kot deluje difuzno po celem miokardu, tako da. Okay. Drugač kliničnega efekta tako ali tako ni. Ne, to se pa vidi na scintigrafiji. Ne. Zelo točkovno razporeditev teh celic, ki smo jih dali. Kaj je razlika? Tle vidite. Retenca celic v miokardu je recimo enih dobrih 7%, če damo intrakoronarno, pa skoraj 40%, če damo intramiokardno. Ne. In zato je ta način se v svetu zdaj uveljavlja, je pač bistveno boljše. Ne. Zakaj? Morate vedeti, da matični celi šok nima neomejeno. Naj bi jih imel, ampak v resnici ni tako. Starejši kot človek, več ko ima kroničnih bolezni, manj teh celic lahko zbere in še tiste celice, ko jih zbere, so manj viabilne. In je zelo pomembno, da vsako matično celico, ko jo človek zbere, a ne, da jo dejansko dobi in da ta celica kaj naredi za njega. Ne. In zato je zelo pomembno, da nam celice ne uhajajo. Kakve so pa zdaj klinične izkušnje oziroma učinki zdravljenja z matičnih celic? Ne, srčno popuščanje, kot že rečeno, je problem, predvsem zahodnih civilizacij. Glavna dva vzroka sta dilatativna kardiomiopatija, ki se nakazuje, da je najbolj pogosto posledica nekih virusnih miokarditisov, ki pač potekajo subklinično v otroštvu ali pa recimo v mladosti in ki jih verjetno vsi prebolimo, ali pa ishemična bolezen srca, ne, se pravi infarkt. O tem smo že govorili, ne, ko imate vi neko začetno nokso, potem srce na to preko aktivacije retikole, mislim, renina, angiotenzina, aldosteronske, vsi, zagotovi, da ima telo, organizem zadosten pritisk, ampak s tem aktivacijo tega RAS sistema in posledično teh map, ki nas, pride do hipertrofije levega prekata, ki je kompenzatorna in uspe pač kompenzirati to spremenjeno hemodinamiko in čas, potem pa se srce v bistvu prije do dekompenzacije, prevladajo apoptoze, preoblikovanje levega prekata in pač do napredovalega srčnega popuščanja in potem končno povedi srca. Zdaj, mehanizmi, ki so vpleteni, to so zelo kompleksni, se danes niti ne bi spuščalo to, ampak kot vidite, prijemališč, kjer bi mi lahko delovala, ne, je zelo velik, vendar nimamo še ustreznih zdravil za to. Ne. Doktor Šebeštjen je prej govoril o AC-zaviralcih, blokatorjih, beta-sartanjih, o zaviralcih aldosterona. In to so vse zdravila, ki vsaj posredno delujejo na številne telesisteme, a ne, hkrati pa tudi z matičnimi celicami pa v bistvu še bolj neposredno delujemo, predvsem na nekatere tele komponente. V bistvu največja študija, ki je izšla, pač ko se je, recimo, slabi 10 let nazaj so se pojavile te pozitivne izkušnje na živalskih modelih, je bila ena eksplozija manjših kliničnih študij, ki so pokazale, da zdravljenje z matičnimi celicami, predvsem na bolnikih z ishemično boleznjo srca, so se osredotočili, izboljša iztisni delež levega prekata, a ne? Kar je dober. Ampak, kaj pa to na dolgi rok pomeni? Pa ni bilo vrednoteno do tele študije, to je Star Heart študija, ki so jo naredili Nemci, na velikem številu bolnikov, a ne, vidite, so dali skoraj 200 tim celice, 200 je bila pa kontrola. In tukaj vidite, da bolniki, ki so dobili celice, so izhodiščo imeli nižji stisni delež kot tisti, ki so dobili, ki celic niso dobili, pričemer je tem
potem iztisni delež postopoma padel, kar je pa skladno z napredovanjem srčnega popuščanja in z naravnim potekom bolezni. Te, ki so dobili pa celice, pa vidite, da so se na začetku zelo pobrali, je potem si res, da iztisni delež nekoliko padel, vendar je bil po petih letih ta še vedno bistveno večji kot pri kontrolah. Kar je pa še bolj pomembno, je pa ta legra. V bistvu so tele raziskovalci pokazali, da bolniki, ki so dobili matične celice, imajo po petih letih bistveno boljše preživetje kot bolniki, ki so bili zdravljeni optimalno, zdravilni in ostalimi ukrepi, pa matičnih celic niso dobili. A ne? Zdaj, podobno študijo smo naredili tudi pri nas, ampak ne na bolniki z ischemično boleznjo srca, ampak pri bolniki z dilatativno kardiomiopatijo. A ne? Tole so naši vključitveni kriterije, ne, bolniki so mogli biti odrasli, stisni delež pod 40%, mogli so biti v njiha funkcijskem razredu 3 ali 4. To veste, kaj je njiha funkcijski razred? Veste, vsi, ja. To je razred pač subjektivno, ko vam bolniki povejo, kakve težave imajo. Imajo malo težav, to je enka, ali imajo težave pri večjih naporih, to je dvojka, pri malih naporih je trojka, ali pa umirovanje je štirka. No in to so recimo kar prizadeti bolniki že, ki imajo, seveda, kar je šlo za bolnike z dilatativno kardiomiopatijo, so mogli imeti normalne koronarke, ker če bi bile koronarke zamašene, potem to je ischemična bolezen srca. To so bili pa izključitveni kriteriji. Tako je izgledala schema študije, vključenih je bilo 55 bolnikov, 28 bolnikov je dobil celice, 27 jih je bilo kot kontrola, to pač upravili smo pri vseh ultrazvok srca, 6-minutni test hoje, to je en način, kako ocenimo funkcionalno sposobnost pri bolnikih, ki imajo srčno pa pljučno bolenje. Potem smo visoko ločili EKG, pri vseh kontrolirali tudi laboratorij in potem jih spremljali v bistvu zdaj. Imamo tudi že petletno sledenje, to so pač podatki iz enega leta. Gledali smo pa nenadno srčno smrt, črpalno odpoved srca ali pa koliko jih je mogli biti transplantiranih. Ne? No, v vsakem obisku so pač bolniki imeli opravljen ultrazvok srca, 6-minutni te svoje laboratorijske izvide, ne? Tudi predvsem nas je zanimo tale proba NP in pa tumor nekrozis faktor alfa in pa interleukin 6 kot markerja vnetja v srčni mišici. Tukaj vidite, te osnovne podatke v obeh skupini vidite, da se niso razlikovali pomembno glede na starost, spol, iztisni delež, končen diastolični primer prekata, ledvično funkcijo, probona pa nekaj bil pri obeh skupinah kar visoka, ne? Tumor nekrozis faktor alfa ali pa interleukin 6, se pravi, zelo primerljive skupine. Tudi kar se tiče samih zdravil, kot vidite, ne, so bili dobro zdravljeni, ne, praktično vsi so imeli AC zaviralca ali pa sartan, zelo velikih je imel beta blokator, digoksin malo, če boste brali, a vete, to je, nekdo je prej vprašal, zakaj se digoksina malo uporablja. To je v bistvu dobro vprašanje. Še v zadnjih, ne vem, 10-15 letih so študije na beta blokatorjih bile narejene, ki so jih postavile kot steber zdravljenja srčnega popuščanja. Ne? Prej pa je bil, so bili v glavnem diuretiki pa digoksin, ne? To so dobra simptomatska zdravila, na prognozo pa ne vplivajo zaradi tega, ker se ne upletajo v ta inhibicijo renina angiotenzina aldosteronskega sistema, ki je ključen pri srčnem popuščanju in pri njegovem napredovanju. Ne? No in to so naše ugotovitve. Ne? Vidite, da so tudi pri bolnikih z dilatativno kardiomiopatijo, ki so dobili celice, da je preživetje enoletno boljše, kot pri kontrolah in enako velja tudi za 5 let. Kot vidite, se je iztisni delež levega prekata kar precej popravil, predvsem nekje po 9 mesecih, potem pa je nekoliko upadl, a ne? Ampak še vedno je stal višji kot pri kontrolah. Kar se tiče same geometrije srca, pomembnejših sprememb, mi sicer nismo zabeleženi, ampak vse je bila to majhna študija, tako da bi to mogli imeti bistveno več udeležencev. Kar se tiče funkcionalne sposobnosti, vidite, da je recimo v prvih 3 mesecih prišlo do pomembnega porasta, potem je pa ta razlika kar ustrajala tekom celega leta. In tudi kar se tiče neurohumoralne aktivacije, se pravi proba NP kot markerja srčnega popuščanja, vidite, da se te dve krivulje gre se takole narazne. Kar se tiče vnetja miokardu, TNF-alfa sicer statistično ni pomemben, ampak je pa trend proti statistični pomembnosti, spet bi rabil večji vzorec, ne? Kar interleukina 6 tiče, pa glih dosegel statistično pomembnost, se pravi, celi se zmanjšajo vnetje v srčni mišici
In kar se pa kute intervala, pa kute variabilnosti tiče, pa ni bilo razlik. Zakaj je to pomembno? Kute variabilnost, pa kute interval sta markerja električne vulnerabilnosti miokarda, kar pomeni, da z matičnimi celicami bolnike ne napravimo bolj dovzetne za maligne motnje ritma in to pomeni, da je ta način zdravljenja varen za njih. Se pravi, kar se naših izkušnji tiče, ne, je zdravljenje z matičnimi celicami vseeno, z njimi dosežemo boljše preživetje bolnikom, boljši iztisni delež, boljšo funkcionalno zmogljivost, ne, kar je pomembno, ne, za bolnike je seveda naš cilj je podaljšati preživetje, pri bolnikih je pa zelo pomembno tudi kvaliteta življenja, ne, to ne nikoli pozabiti. In pa, da ni bilo spremembe elektrofizioloških parametrih. Ne. Te podatke, mislim, naše ugotovitve so praktično enake kot Pertopker DCM študiji, ki so jo spet naredili Nemci in ravno tako pokazali, da pri bolnikih je ta način zdravljenja varen, da izboljša iztisni delež šljivega prekata, da se regionalne motnje krčenja pomembno popravijo in da tudi ta neurohumoralna aktivacija, da se pravi nivo serumskega proBNP-ja, pade. Zdaj, če zaključim, zdravljenje z matičnimi celicami je izvedljivo in varno za zdravljenje bolnikov z tako dilatativno kardiomiopatijo kot ishemično boleznjo srca. Ta oblika zdravljenja ne nadomesti ostalih oblik zdravljenja, ampak je dobra komplementarna metoda, ki lahko izboljša prognozo bolnikom, zmanjša vnetje v miokardu in ne spremeni električnih parametrov v miokardu. Je pa zelo, zelo pomembno, kot pri vsake oblike zdravljenja, pri katerih bolnikih se odločimo za to obliko zdravljenja. Tudi za celice niso primerni vsi bolniki. Pomembno je, da zberajo za dosti celice in da so te celice funkcionalne. Zdaj problem je, kako to ocenjevata. Ne. Ena metoda je, da pač piknemo kostni mozeg, vzamemo vzorec, pogledamo, ampak to je prvič dolgotrajno, drugič drago, tretjič boli. Izkaza se, da obstaja en marker, ki ga praktično vedno imamo na voljo, pa ga nikoli ne pogledamo v laboratorijskih izvidih, kadar kontroliramo hemogram, to je RDV. To je red cell distribution width. To je enostavno Gaussova krivulja, ki vam kaže porazdelitev širine eritrocita. Če je eritropoeza motena, se potem nastajajo eritrociti, ki so različni velikosti in zaradi tega je ta RDV višji. To je enota, so pa odstotki. Če je RDV višji, to pomeni pač diseritropoezo v kontekstu srčnega popuščanja ob prepostavki, seveda, da ima bolnik normalne žloge železa in da to ni anemija zaradi pomankanja železa, vam RDV v bistvu posredno kaže in to so pokazali, na disfunkcijo celega kostnega mozga. Ne? In bolniki, ki imajo povišen RDV, in to je tudi ena od naših študij, nad 17, ne zberajo za dost celic, da bi bila lahko zdravljenje s to metodo učinkovito. Druga stvar pa je, da lahko celice dostavljamo bistveno bolj selektivno, bistveno bolj natančno, če uporabljamo intramiokarno aplikacijo v sistemu mnoga, in v zadnjih letih se v literaturi nabrali kar nekaj spodbudnih podatkov. Mi pa tudi ravno kar izvajamo študijo, kjer bolnikom z dilatativno kardiomiopatijo na način, kot sem ga prej pokazal, obrizgavamo te celice in zaenkrat so rezultati zelo spodbudni. Tako da jaz bi se vam zahvalil za pozornost, zdaj pa bom z veseljem odgovoril na vaše vprašanje. No, so kakve vprašanje z vaše strani? Ja, to je ta granulocite kolonistimulirajoči faktor. Ne? Vam pomakne matične celice iz kostnega mozga v kri. Ne? In s tem pač jih lahko več berete, kar problem. Ponavadi ni to, da matičnih celic bolniki ne bi imeli, ker če jih so toliko bogi, da jih, v bistvu, če so toliko bolni, če je bolezen toliko napredovala, da je matični celic že zelo malo, potem jih tak ali tak nimajo. In
enem, pri eni, po, mislim, eni skupini bolnikov te celice enostavno nočijo iti iz kostnega mozga. V tem primeru potem lahko porabljamo še eno zdravilo, ki se mu reče preliksafor, ki prelomi te receptorje, s katerimi matrix v kostnem mozgu drži matrične celice noter in pač kombiniramo GCSF pa preliksafor in s tem dosežemo boljše izplavljanje. Je pa to dobro vprašanje zaradi tega, ker kaj pa pri bolnikih, ko pa ne zberajo svojih matičnih celic za dosta. Ne? Zdaj, nakazuje se ena rešitev, namreč, kaj problem? Vi ne morate devati celic od tujega človeka, ker pač imajo gor MHC molekule in sprožijo zavrnitev in s tem pač niste naredili nič. Razen tega, da ste bolniku naredili povrh tega, da ima popuščen še miokarditis, ker ste mu tuje celice obrizgavali. Izkaže se, da niso vse celice imunogene. Ne? Mezenhimske stromalne celice ne pokažejo MHC2 molekul na svoji površini in zato lahko date katerimkoli človeku, ne, da bi je razkirali zavrnitev. In to so pokazali na ljudeh in kaj to pomeni? To pomeni, da lahko imate vi zdrave darovalce, ne? Kar kot še enkrat. Ne? Bolni ljudje imajo manj celic, ki so slabši funkcionalni. Če imate vi nekoga, ki je darovalec in je mlad in zdrav, recimo vi, a ne? In darujete svoje, mislim, iz, tako kot da bi šli dati kri, te celice mezenhimske stromalne se potem lahko v petrijevki, ne? In vitro pomnožijo na poljubno število in potem vi to date temu bolnemu človeku. In to je zdaj v bistvu smer, v katero gre terapija z matičnimi celicami. Se pravi, da vi naredite alogeno transplantacijo matične celice. Ne? Kaj mislite? Ja, pa ne bi delal, ne? Tega, če bila, ne, tako je. Spet. Pomembno, matične celice, dostkrat pozabljamo, da je več nivojev potentnosti. Ne? Zdaj, maligna alteracija je možna pri v bistvu matične celice, ki so na nivoju embrionalnih matičnih celic. Dejansko so pri uporabi teh celic lahko zgodi, da gre to v teratom ali pa v sarkom. Ne? In zato se pač te celice more pre in vitro prekondicionirati s faktori, da jih dejansko vi zavežete miogeni liniji. Ne? In to je komplicirano in zato to pri ljudeh ne delamo. Medtem ko pa CD34 pozitivne celice so pa pluripotentne celice, ki pa nimajo v bistvu možnosti maligne alteracije in pri teh celicah ni bilo opisanih nobenih malignih formacij. Ne, pa so že kar dolgi follow-up. Ja, ker v bistvu, kar morate vi vedeti, pa mogoče to mečkam preveč detaljno za tole predavanje, ampak zato, da vi razvijete srčno popuščenje, mora približno tretjina mase levega prekata zginti. Ne? In to je zelo, zelo velik celic. Ne? To je, se pogovarjamo o milijardah. Tle date pa vi 100 milijonov celic noter. Jasno je, da te celice ne bojo naredile same po sebi velik, kar se tiče regeneracije. Tudi, če bi se vsaka ta celica pretvorila v kardiomiocit, ne? Vi ste izgubili milijardo, pa date tam par milijonov, to ne bo veliko pomagalo. Kaj je pomembno? Zdaj, ko si vi zlomite nogo, ne, je signal v poškodovanem tkivu, da grejo matične celice iz kostnega mozga v tkivo. Ne. A je kakak reda? Če imate kostni mozek, ne, pa kri v tkivo. Potem se izkaže, da v poškodovano tkivo izloča ene faktorje, ki po, na način kemotakse, kemokine, ne, ki vlečejo matične celice iz kostnega mozga, ne, v poškodovan del in pri normalnih pogojih imate vi in ta faktor je SDF1. To je stromal derived factor 1. Ni važno. Ampak fora je v tem, da imate ta faktor, če pogledate, visok, a ne, visok v kostnem mozgu, nizek v krvi, nizek v zdravem tkivu, a ne? Nizek v zdravem tkivu. Zakaj? Zato, da držite matične celice v kostnem mozgu, ker nimate nič od tega, da matične celice plavajo po celem telesu. Če imate vi poškodovano tkivo, je potem koncentracija SDF-a v tkivu poraste. Ne, ali zvezdico. Se pravi, in poraste nad, da sem mogoče to malo grdo narisal, recimo tle, takole. Poraste nad nivo tega. Se pravi, imate vi kemotaktičen drive, da pridejo celice
v to tkivo, isto je pri srcu, pri infarktu, SDF poraste ful, ne, ful, za desetkrat. In vleče matične celice v poškodovanju miokardinga, proba obnavljati. Vse to, kar mi delamo, je v bistvu samo potenciranje naravnega mehanizma. Ne. Ampak ta SDF po dveh dneh upade na normalno vrednost, ne, takole gre približno. Pričemer, tlele je en teden, je praktično že normalno. In ta fluks celic potem iz kostnega mozga v tkivo se ustavi. Kar je še huj, če imate vi srčno popuščanje, ni to tlele, ampak je tlele. Se pravi, še pade. Se pravi, celice, mislim, kronično srčno popuščanje je povezano s tem, da tega faktorja je še bistveno manj in je ta fluks še slabši. Kar vi naredite, ko date te celice, je, da parakrino delujete, povečate koncentracijo tega SDF-a ful in v bistvu zagotovite in to pa ostane, ne, ta SDF, ko ga takole naredite, je pa takole. Ne, in zagotovite neko kontinuiran pretok matičnih celic v poškodovan miokard in v bistvu potem ojačate naravn mehanizem, da in date priliko srcu, da se v bistvu po naravnih mehanizmih samo regenerira. Hkrati so v srcu še kardiospecifične matične celice, ki so že tam in jih s temi matičnimi celicami prek parakrinih mehanizmov aktivirate. Ne. Se pravi, parakrini mehanizmi so tisti ključni pri zdravljenju z matični celice. Ko sunejo srce iz nekega kroničnega vnetja v način, da se pač lahko obnavlja po teh mehanizmih, ki tak že obstajajo. Koliko časa po reperfuziji, je pa čisto idealno obdobje za zdravljenje matične celice, če je nekaj kupno dogodilo? Dobar, če se pogovarjate o miokardnem infarktu, je pač to obdobje med 7 in 21 dnevi, po 21 dnevih je brazgotina že toliko formirana, ker pri infarktu imate tako ne pač brazgotina tako formirana, da ni nič pol več istizga. Pred 7 dnevi je pa vnetje zaradi infarkta toliko izrazito, da vse celice grejo v bistvu v belo krvno linijo in spet ni nič naredil. Če imate infarkt, imate recimo tole tkivo, ki je mrtvo, tole tkivo, ki se ne krči in tole tkivo, ki je zdravo. Ne? In recimo, to je itak zgubljeno. Ne? Kar se pa, potem, kaj se pa pol zgodi? Pol se zgodi pa ekspanzija infarkta. Ko se v bistvu brazgotina širi v tale del, ki je ogrožen. In kar, če date vi med 7 in 21 dnev celice semle noter, potem to prekinete in rešite ta v teoriji, no, ta del, ne, srčne mišice. Se pravim, ampak to je vse študijsko. No, to so stvari, ki se zdaj v zadnjem letu dveh postale znane. Še kar neki dela in veliko večje študije bo treba, da se bo to umestilo kot neka rutinska obravnava. Čeprav eni centri to že delajo, ne, zlasti ameriški pa nemški, da rutinsko po miokardnem infarktu bolniki dobijo matične celice. No? Ampak to ni praksa, ki bi bila preverjena na teh multicentričnih randomiziranih študijah, ki jih imamo mi tako radi in ki nam nudijo eno varnost, ne, da pač res vemo, da ne, pač da ni, da je bilo to že milijonkrat preverjeno. Ampak kakorkoli zgleda, da ta tehnologija dejansko deluje. Ne? Ne, mi damo vse, ko jih bolnik zbere. Ne. Ne, ni. Lahko, smo že delali. Kaj te? Ja. Ja, to je dobra fora. Ne, se ne, da niso to že pomislili na to. Ne morejo obdržati tega. Morate, vi morate... vi lahko SDF špricnete not, ali pa vascular endotelial growth factor, ali pa to z eritropoietino stimulirate, ali pa delate kar čete, ampak vi morate dati nek depo tega noter. Ne? Če bi vi špricno depo v miokard SDF-a, ki bi se počasi sproščil, bi dosegel verjetno podobne rezultate. Ne? S celicami, ker celice so edin način, ki ga danes poznamo, da grejo v miokard, tam ostanejo, naredijo spremembe, ki jih naredijo, poleg tega dvignejo ta SDF in delujejo na regenerativ način. A ne? Ja. Enako, ne, mislim enako, podobne rezultate in preko enakih mehanizmov so dosegli to, da so vzeli tkivo, celice, jih apoptozirali, ne, in tiste v bistvu celicni debris, te ruševine, ne, apoptotični material še špricnali v koronarko. So imeli dobre rezultate tudi, ne. Ja.
Sam tiste koronarke so se pol mašile, zaradi tega, ker je pač tist, pač, ja, no, ni namenjen, da apoptotični material teče po žilah, ne. Ni pa bilo takrat še noga tehnologije na voljo, ne, da bi to preverili. Ker dost, ker so te proapoptotični mehanizmi naštimani na to, ne more biti za dost sproščenih signalov ob apoptozi in potem se inhibirajo. Ne? In če vi apoptotični material date noter, potem se avtomatično zadovolite ta negativno povratno zanko in ostavite vnetje. Ne? To je en od razlag, zakaj naj bi to delovalo. Še eno vprašanje je bilo tam. Le. Če lahko že diferencirane matične celice vrnete nazaj v matične, kot ne bi se dalo. To se da narediti, sam to v klinični praksi ni bilo uporabljen. Zakaj? Vsak, ko vi manipulirate celice in vitro zgubljajo, bolj, ko jih manipulirate, bolj zgubljajo ta svojo potentnost in se temu pač zato izogibamo. Ampak dal bi se, ne vi verjetno ne hočete, da bi kardiomiocit vrnili v kardioblast, pa ga dal noter, pa to ne. Ja, to so delajo na živali, sem ni še to v klinični praksi. Delajo pa to, ja. Ki, ja? Jaz imam še eno vprašanje, če se tako še prekulativno. Po vašem mnenju, kam bo šel pač razvoj zdravljenja z matičnimi celicami ljudi, budnikih srčnih opuščanjih? Ali tu pač še bolj napredni izbiri izbora celic, ne morda bi od embrionarnih, krvotvornih matičnih celic, da morda primarnih matičnih celic, da samo si še ali je pač še kakšne druge metode, možda je bil in vitro izdelava kakšnih pečev, pa potem je kruškanje srca, ker izdelava celotni prodava po vašem mnenju, kam bo šlo. Ja, jaz mislim, in to je dobro vprašanje, da je v bistvu prihodnost teh kroničnih okvar vseh organov, ne samo srca, v bistvu v regenerativni medicini. Ne. Koliko hitro bomo to dosegli, je vprašanje. Ne, zdaj je to faza začetnega nadušenja nad matičnimi celicami malo minila, ker so se pokazali, v bistvu vsaka študija odpre, odgovori na eno vprašanje, pa odpre tri nova. Ampak jaz mislim, da kar se je izkazalo, recimo izkušnja na področju mehanske cirkulatorne podpore, je bila takale. Na FDA, ne, to so Američani pač vodilni na tem področju in je dovolila, da se to da praktično ljudem, ker je bilo vse ostalo izčrpanje. In to je bila strašna mortaliteta, ne, vsi, mislim, grozno. In potem so ugotovili, da je mogoče fajn, da to ne dajo bolnikom, ko so že skoraj mrtvi, ampak dajo mogoče bolnikom, ko so eno stopno prej. In so ugotovili, da je preživetje bistveno boljše. In potem so šli še en korak nazaj, da še malo boljšim bolnikom in so ugotovili, ob seveda napredku tudi tehnologije, ne, da se zdaj pri sodobnih mehanskih podpornih sistemih preživetje že približuje preživetje bolnikov s transplantacijo srca, ki je zaenkrat pač standard. Ne. In tudi na medikamentozni terapiji ugotavljamo enako. Ne. Zdaj imamo mi ta njiha 1, 2, 3, 4, ne, in potem če njiha 1, damo to, če njiha 2, damo to, če njiha 3, 4, damo pa to. In ugotavljamo, da če bi mu dali vse na začetku, ko je njiha 1, je v bistvu kar mi hočemo doseči, zdaj, ne, kar se v literaturi piše, da dosežemo obratno preoblikovanje, ne, da razširjen prekat skupaj damo. Ne. Mogoče je boljše razmišljati na način, da v prvi vrsti preprečimo, da prekat gre na razen, ker to je bistveno lažje, nekako da ga skupaj vlečemo, ker tukaj smo bodno pošteni in neuspešni. In verjetno bo tudi z matičnimi celicami tako, da jih bomo dali bolnikom, ki so bistveno manj bolni, ko imajo bistveno bolj ohranjeno srčno funkcijo, ker bojo takrat te celice bistveno bolj učinkovite. Naše izkušnje kaže, da recimo bolniki, če imajo stisnjen delež, pod 20% celice ne delujejo. In enako velja tudi za resinhronizacijsko terapijo in za vse ostale oblike zdravljenja razne za transplantacijo srca. Če pa damo te bolnike, recimo, mislim, te celice bolnikom, ki imajo recimo okoli 30% stis ali pa 35% stis, pa te bistveno bolj popravijo. Ne? Tako da je mogoče, mislim, da je gotov prihodnost v regenerativni medicini ali bo to regeneracija celih organov ali ne, v bistvu te peči, ko ste jih rekli, celični, to deluje isto kot matične celice, preko difuzij molekul iz matriksa, pa iz matičnih celicah delujejo na te načine. Ne? Tako da, eno ali pa drugo. No? Tako se mi zdi, da je ena fajn, a si se ustrašila, da je fajn tema bila taka za zaključek. Še en aplavz bom prosil. Ja, hvala lepa. Zdaj vas pa...
Zdaj vas pa vse povabim ven, da se malo rehidrirate, malo podkrepite za 5-10 minut, velja. Pa nazaj. Pa tam imate še ankete, boste dobili, pa vas prosimo, če jih lahko malo izpolnite zaradi našega feedbacka.